Le kdo ne pozna pesmi Povej mi Marina, od Murske do Kopra, pošli mu veter pozdrav in drugih velikih uspešnic, ki jih je spisal Brandy. Pesmi zbujajo stara čustva, dišijo po nostalgiji. Brandy jim je skupaj z glasbenimi gosti dodal svežino. Na koncertu svojih najlepših pesmi v Ribnici se je za vsakogar našlo nekaj. Čeprav je bil koncert pripravljen do potankosti, Brandy kljub toliko letnem nastopanju priznava, da še čuti malce treme. Brandy, pred tabo je še en koncert najlepših pesmi. Je tokrat kaj nervoze ali si to pustil doma? Verjetno priprava takega koncerta ni mači kašelj. Pa ne vem, jaz sem nekako novinec na tem koncertnem področju in moram priznati, da lih tako sproščeno se ne počutim. Najbolj malo treme je, ljudje prihajajo v dvorano, v glavnem en tak poseben občutek je, ampak jaz verjamem takoj po prvih taktih, po prvi pesmi, ko bodo ljudje že po moje zagrabili kot vse povsod, se pa zna tole vse razgubiti in nastati tisto, kar pač more da od današnjega večera nastati. Lahko bi rekla, da je tale koncert del tvoje duše, kajti slišali bomo vse tvoje najlepše pesmi. Mogoče ne čisto vseh ali pa vsaj večino, ker jih je res zelo veliko. Ja, za vse bi bilo potrebno kar nekaj ur več. Ampak tiste, ki so se pa meni zdaj v zadnjem času zdele res najlepše, mislim v zadnjem času, glede na mojo kariero pa tako ne, pa mislim, da se bodo danes slišali tukaj. Formula je preverjena, na vseh drugih koncertih je bila zadeva zelo dobro sprejeta, ne, tako da, kar se tega tiče, nimam treme, ampak, a veš, jaz mislim, da kdor spoštuje svojo publiko, mora imeti malo treme in jaz jo malo imam. Zdaj smo že stopili v pomlad, pa veselična sezona je pred vrati, tudi tvoja skupina Za hec in veselje je menda v polnem teku priprav. Ja, mi smo se tako pripravljali že za te koncerte ogromno, pripravljali smo se tudi za te veselice, termini padajo, vse se dogaja tako, kot se more dogajati. Mimo grede bi pa povedal tudi še to, da smo na razpolago tudi z Don Juani, končno smo se z njo zbrali, vadimo navdušeno in tudi mi se bomo kar na nekaj koncih v letošnjem poletju pojavili v tisti stari prvotni zasedbi, tako kot danes večer tukaj. V športni dvorani Ribnica ni nastopil sam. Spremljala ga je njegova skupina Za hec in veselje, s katero nastopa širom Slovenije. Manjkala ni niti zasedba Don Juan, ki je spomnila na uspešnice, ki so jih prepevali prav vsi obiskovalci koncerta. Navdušila je Natalija Kolšek in skladbo Reka prebudila še tako skrita čustva. Maja Oderlap sem spomnila na skladbe zasedb, ki sicer ne delujejo več, a pesmi bogatijo zakladnico slovenske glasbe. Ste na koncertu manjkali, potem ste vabljeni na katero od Brandyjevih poletnih veselic, kjer dobra zabava ne bo izostala.